Gospod akademik, pisatelj Aleš Rebula, najprej hvala, da ste nas sprejeli za ta pogovor. Naš pogovor danes bo tekel o domoljublju. Kako ste vi domovino vzljubili, kako ste to ljubezen ohranili in kaj vas je potem najbolj navdihovalo? Ja, to je res vprašanje za zamejca, za človeka, ki je bil rojen zunaj meja domovine, tudi v tujini, konkretno v Italiji in sicer v fašistični Italiji. Moram reči, da jaz v najmlajših letih, tudi v prvi osnovni šoli, kakšnega nacionalnega pritiska nad sabo nisem čutil. V glavnem po zaslugi učitelja, ki je bil po imenu sodeč po italijančen Hrvat, ni bil pa nasilen raznarodovalec. Nikoli nas ni prijel, če je kakšna slovenska beseda padla med nami, medtem ko sam slovenske besede ni spregovoril. Po vsej verjetnosti je on bil tudi član fašistične stranke, kot je bila takrat v navadi. No, ta človek, torej mene ni kot Slovenca, me ni ranil. Tako malo me ni ranil, da, ko sem jaz potem, kakšnih 20 let poznaje, sam profesor na slovenski šoli, šel na izlet v Auronco, to je nekje na Trientinskem, in zvedel, da je on tam v novi službi, sem pustil svoje dijake in šel poiskat šolo, v kateri je učil, udaril v razred in se mu zahvalil za njegovo delo z mano. In mislim, da mu je bilo to zelo lepo. Seveda nisem nič omenjal nečasto, ampak dal sem mu vse razumeti, da jaz nemam njemu kaj očitati. Drugače je bilo pa s kakšnim drugim profesorjem, v Avjamentu, to je nekako nadaljevalni šoli, ki me je pa tako kot Slovenca globoko ranil, da sem ga potem po vojni popolnoma ignoriral, čeprav je zasedil višje šolske funkcije. In zakaj me je to ranilo? On je učil nemščino in sem ga zelo občudoval, ker je bil sposoben profesor, zelo živahen, zelo razgledan. In nekega dne se v razred odpro vrata in se prikaže ena ženskica s torbo. Bila je neka kmetica iz okolice verjetno, ki je prodajala neko svoje proizvode, možno kakšne bučke, in je pomotoma očitno stopila v tisto hišo in pomotoma odprla vrata, misleč, da bo kakšna klienta dobila. Takrat je on, profesor, skočil po konci in zaupil foli ščava. To je hodržaljivka. Poniževalni izraz za Slovence. To je najslabši izraz za Slovence. Od takrat naprej, torej, jaz takrat nisem bil slovensko, ki je posebno zavesten, ampak vem, da je to meni ta reč tako ranila, da po vojni sem vedel, da živi na Tržaškem, da je tudi napredoval, ampak nikdar ga nisem srečal in ko bi ga bil srečal, jaz verjetno ne bi bil zamolčal te žalitve, ki jo je meni napravil. To sta dve moji doživeti iz najmlajših let. No, potem sem jaz šel v gimnazijo, torej sem doživel tretjo, bi rekel, vzgojno lekcijo od svojega očeta, ki ni bil izobražen, on je bil navadni železničar, žal ločen od družine, moral je razne kraje po Italiji služiti, ampak je bil seveda v stiku z nami in nekega dne, to stvar sem že večkrat povedal, pa sem ideje vzgojna, nekega dne mi je mama rekla, piši tatu, da je očetu, naj pošlje denar. Očitno ni poslal takoj prvega, je se me kaj zamudilo, naj pošlje tudi denar. In jaz sem sedel pod blatnik tam in napisal pismo očetu, torej v tem smislu, kot je mama želela. Seveda v slovenščini, ki je stoh nisem znal.
In zanimivo, čez par dni pismo pride nazaj, ampak na ime moje mame. Vse prešteltano z rdečim in spodaj je napisano Strela, kako učiš fanta slovensko. Vidite, to je tudi neka nepozabna lekcija, ki sem jo doživel. A da je oče popravil vašo slovenščino? Ja, seveda, je vse moje napake je on popravil, kaj ne? Čeprav je bil navaden delavec, veste, ni imel kakšne srednje šole, kaj ne? Kaj ne? In to je bila taka lekcija za me, kaj ne, narodne zavesti. Tako da potem teh problemov, ali bi bil Slovenec ali ne, se v mojem življenju nikdar ni to problem sploh postavil. To ni o tem se ne debatira, ne? Jaz sem postavljen, niti ko sem bil z malo vere ali prez vere ali z vero, ta problem se ne postavlja. Danes kot kristijan pa apsolutno niti sence dvoma nima o tem, da če me je neka previdnost postavila v določen kraj in določen prostor, je to njena apsolutna odločitev. In moja dolžnost je, da sem temu kraju in temu prostoru apsolutno zvest. Torej, zame tukaj, kar se tega tiče, zame ni bilo problema. Ne? Sem Slovenec in amen. Ne glede na to, koliko nas je, ker to je tisti problem, ki dela iz nas, veliko takele, izredno za kompleksne ljudi, ker smo pač majhen narod. Zgodovinsko je to razumljivo. Nismo imeli nikdar svoje države, zmeri smo bili pod tujci in do neke mere je razumljivo, je razumljiv naš ta kompleks. Čeprav tukaj človeku izredno pomaga vera. Jaz vidim pri ljudeh, ki danes recimo nemajo vere, kako na tem področju kolebajo. Koliko bi bili Slovenci, ali bi pustili v slovenstvu, ali bi šli v drug jezik in tako naprej, kaj ne. Za kristijana tukaj pa apsolutno ni nobene dileme. A bi lahko rekli tako, gospod Vesel, da vera je kategorija, ki tudi domovini da eno razsežnost, ki potem postane apsolutna vrednota. Če pa ni vere, je potem to nekaj imanentnega, nekaj zelo osebnega. Poglejte, jaz ne vem, če bi jaz, moče se mi zdi mene izraz apsolutna vrednota, mogoče zdi meček, bi rekel, prehud mogoče, zakaj? Ker vera in narodnost nista na isti ravni, a ne? Ker nacionalnost je nastala. Je nastala v času. Je dejansko zgodovinski pojav, ki nastane, se razvija in lahko tudi odmre, kot se je zgodilo v mnogih primerih v zgodovini. Kot da bi se zgodilo z nami po prerokbi Edvarda Kardelja. Dejansko... No, kakšna je ta prerokba? Lahko malo opišete to prerokbo našim poslušalcem. Kakšna je ta prerokba Kardeljeva? O tem sem jaz v zadnji knjigi, ki je te dni išla, sem tudi jaz to na prerokbo odgovoril. Dejanje se vrši tik pred paruzijo, pred prihodom sinu človekovega na koncu časov. Jaz postavljam to za konc tega tisočletja. In v tistem času ima imperialna oblast, ki jo vodi nek samodržec, težke boje z rastočimi nacionalizmi. To se pravi, da nacionalno čustvo apsolutno ni ugasano, če pa je v načrtu tega imperija je bilo in tudi v izvedbi imperija, uničiti države in uničiti narode in uničiti vere. Med njimi predvsem tri vere, islam, komunizem in najbolj pa krščanstvo. Torej, apsolutno poenotiti ta imperij. Ne? No, in tam pa sem nakazal, kako vera, kako nacionalnost še zmeraj živi naprej. Ker je, tako rekoč, neiztrgljiva reč iztrgati človeka iz časa in prostora, v katerem je zrastu, trpel delo. On ga uničiš. Ja, ja. Pomeni vzeti človeku neko osebnost. Z tega vidika je nacionalno čustvo izredno dragoceno čustvo, veliko čustvo, mogoče teološka vidika, to, kaj nisem poglobil stvari, je tudi po svoje tudi apsolutno mogoče, kaj ne? Torej, Jan Evangelist Krek v svojih knjigi Socializem pravi, da sta
oseba pa narodnost Božjega izvora. Ja. Se pravi, da, da je nekaj absolutnega notri, ja. Ja. Ne, kar ne moremo ja. Pripisati samo ja. Prostoru in času. Ne, ja. Da je to neka presežnost. In zdaj, če k temu pristopamo, z, povemo, brez Boga, ne, to stvarno se izvotlimo. Ne. Ja. No, potem je zame tukaj drugo dejstvo, fundamentalno dejstvo, zame, ki verjamem, da Jezus Kristus presega človeške, vse človeške mere, da je to, kar je sam se predstavil, da je Božji sin, praktično Bog, da je Bog na zemlji. In zanimivo, on se rodil po Božji strategiji kot sin nekega naroda, ne kot kozmopolit. Ja. Ali pa apolit, ne? Ja. Ampak kot sin nekega naroda in sicer malega judovskega naroda. Ne samo to. Da je on tudi se kot jud obnašal. Koliko kretenj v njegovem življenju, ki, s katerimi se, on, se nekako on se kako uglasuje z prakso, judovsko prakso svojega naroda, kar se tiče verskih obredov, kar se tiče krsta, kar se tiče drugih reči, recimo krst, ne, krst zanj ni bil obvezen. Ne? In tudi Janez Krstnik ga ne mara krstiti. In vendar on se hoče krstiti. Ne? In se da krstiti. In sploh je cela vrsta dogodkov v evangeliju, ki dokazujejo, kako on je ostajal jud. Čeprav je pa druga resnica, da večkrat beseda judije pri njem imajo, nimajo dobrega prizvoka. Ker so pač ki so pač bili prav, njegovi nasprotnik prav iz tega naroda. Kot je največji njegov nasprotnik, bil iz tega naroda. Karl Marx je bil jud. Yeah. Marx, mislim, ko rečem, ne da je bil on subjektivno največji nasprotnik, ampak objektivno, ker je tukaj ustvaril hote ali nehote novo proti krščansko religijo, kaj ti marksizem, to je bil zame, to je čista religija bil, dovolj je bilo videti, doživeti prva leta po vojni, ko so bil v delovni brigadi, ne, ko so govorili nekaterimi mladimi, to so bili povoljno sfanatizirani, ne, zanje je bila religija. Poznal sem nekatere med kolegi, kakšnega človeka, tudi, ki je izgovoril besedo partija, s tako fineso in spoštovanjem, kot kristijani ne izgovarjamo recimo beseda hostija. To je bila absolutna predanost religiji. In to je bila ambicija tudi marksizma, človeka potešiti totalno vseh njegovih potrebah, najprej materialnih seveda, vsak bo imel po svojih potrebah, a ne, socializem, ampak tudi duhovnih in moralnih. In tako je prišla pa do tega, do takih absurdov, recimo, da je vzhodna Nemčija začela uvajati celo nekakšne marksistične krste. In da marsičem so marksisti, komunisti na oblasti sledili cerkvi in skušali posnemati njeno prakso, ker je pač pred njimi stala 2000-letna zgodovina, ki je govorila o njeni trdoživosti, sami pa vemo, koliko časa so zdržali. A bi to lahko, jaz sem pravim študijo o ruskem vzgojnem sistemu zgodovina, ja. No, in že leta 1924 ja. Imate v Sovjetski zvezi odločitev centralnega komiteja, ki določa, da naj ruski vzgojni sistem postema krščansko prakso, da recimo, ko gre otok prvemu upojilo, je on sprejet med pionirje. Ne? Ja, ja. Ko gre k birbi, je sprejet v mladinsko organizacijo. Ne? Ja, ja, ja. Ko odraste, ja. Je spet partijo, ne? Ja, ja, ja. Recimo, ko se fant odloči za zakonsko življenje, kako ja, sem ja. Drugo, ne? Zdaj, kaj, to je veliko posnemanje krščanstva. Zakaj? Ker krščanstvo komunistom le imponira. Imponira iz raznih strani, najprej s tem svojo, svojo trajnostjo. To je 2000 let. A veste, skozi kaj je morala katoliška cerkev teh 2000 let? Koliko režimov,
koliko političnih situacij, koliko revolucij, kaj je vse šlo čez katoliško crkvo. In katoliška crkva je danes nikakor ne daje vtis umiranja. Nasprotno, če vidiš zadnje papeže, imaš vtis, da Bog privilegira danes crkvo prav z nekaterimi liki nekaterih papežev, ki ne, po njihovi inteligenci, finesi, širini, evangeljskosti, kot razimo sedanjega papeža. Ne? Torej, komunistom, ki imajo količka inteligence, krščanstvo imponira in vsako straničevanje krščanstva to je igrano. Oni se krščanstvo, crkve ne samo spoštujejo crkvo, a pa se je bojijo. Dejansko je to velik strah pred crkvijo. Zakaj? Ker je konkurenca njihove religiji. Govorim v sedanjem kupe, moram govoriti o pretekliku, ne, ker danes dejansko komunizma živega okrog sebe ne vidim. Ne vidim ljudi, ki bi mi imponiralo, če bi videl koga, bi vprašal, kako je mogoče še danes biti komunist. Ne. Dejansko pa ne vidim nikjer, ga ne vidim ne tukaj, ne v Italiji, ne v Franciji, nikjer ne vidim več komunizma v tistem zaletu religioznem, v katerem sem ga videl pred desetletji. Ne. No, gospod, vi kot umetnik, kot besedni umetnik, kako vidite, da je želja imeti domovino, pa neko, goditi neko domoljublje, kako se je vseh te prerivanj zgodovinskih pa le uveljavljala in dobivala na moči? Kako vi kot umetnik vidite ta proces, ne, da vsak, ki ima neko zdravo predstavo o tem, kaj je domovina, da je tega vesel v srcu. Ja, pogledajte, to je poglavje zase. V tem poglavju so odigrali svoje velike vloge, nekateri veliki Slovenci, recimo v prejšnjem stoletju, predvsem Slomšek in Preširen. To je, domoljubje samo na sebi je v bistvu človeku prirojeno. Kolikor je bilo nasprotnih pojavov, kot recimo asimilacija, to so bili ali usiljeni, kot je pod fašizmom, ali so bili usiljeni od ozračja, v katerem si živel, kot je bil primer asimilacije recimo na Tržaškem, kjer še do danes se žal ni končal, kot nekateri mislijo, da so danes, da je še tudi Josip Bider mislil, da je nacionalno vprašanje slovensko, da je zazmeraj rešeno. Nič ni rešeno, dokler smo, kolikor nas je. In situacija, v kateri smo, kajne, mi smo zmeraj v bistvu neka ogrožena skupnost. In hotel sem reči, to je občutje, je prirojeno. In blagor človeku, etično blagor človeku, ki to prirojenost prevzame in jo goji. In tem vidim, da je veličina našega Preširna. Da v času, ko je bilo vse nemško, vsa kultura nemška, vsi napisi nemški, vse ozračje nemško, vsa, seveda, poezija nemška, da se je on odločil, absolutno odločil za slovenstvo. To je bila ista absolutna odločitev kot pri Slomšku v Mariborskem svenišču. Ne? Neka odločitev naturna in ne pa slepo fanatična, ne nacionalistična, ker če bi bil Preširen nacionalist, nikoli ne bi bil napisal svojemu prijatelju, najljubšemu prijatelju, neke spominske pesmi v nemščini. Če bi bil Slomšek nacionalist, ne bi se bil obnašal, kot se je obnašal. Recimo, mislimo na zadnji govor, ki ga imel v Rogaški Slatini in tako naprej. Ne? Torej, tukaj gre za neko normalno, nacionalno zavest. Prez vsake težnje po asimilaciji drugega, po recimo raznaroditvi drugega. Ne? Samo obramba tega, kar si, tega tvoje danosti v nekem času in nekem prostoru. In temu zato imamo torej nekatere velike takere primere, okay, kane, zvestobe lastni biti. Jaz sem omenil tukaj dva primera, ker gre za
svetnika, kot je Slomšek, in gre za laičnega človeka, kot je bil Prešern. Čeprav, koncu koncu, tudi Prešerna jaz na tihem imam za kristijana. Ampak to je spet drugo vprašanje. Ne, za kristijana ga imam pa zato. Boris, že iz njegove pesni, vsebine iz njegove poezije. Ne? A bi lahko rekli, da bi iz teh dveh likov lahko vzeli nekak vzor, kako ne bomo mi Slovenci zdaj v evropski skupnosti kot samonikle narod, ki ja. Prenaša iz svojega bogatstva v to ja. Skupnost. Ne? Jaz mislim, da za slovensko cerkev o tem ne more biti najmanjšega dvoma. Imam vtis, da se v tem smislu slovenska cerkev obnaša, ne samo danes, ampak ves čas po vojni, ki je neprimerno bolj kot država bila pozorna na situacijo Slovencev v Exodusu, da rabim vaš izraz. Za Slovencev onkraj meja, v zamejstvu in v zdomstvu, torej teren, ki so ga naši škofje, tudi mnogi škofje, tudi obiskovali in osrčevali v njegovi zvestobi veri in narodu. Ne. Torej, cirkev je kazala ves čas po vojni, to je vsa čas neko zanimanje za narod, ki ga država absolutno ni. Slovenska država je v zamejstvu ščitila svoje agenture, tista politične ekspoziture, ki so sledile njeni politiki in njeni propagandi. Drugi, ne samo katoličani, tudi liberalci, niso obstojali. Kultura, ki ni bila pod njihovo senco, ni obstojala. Vidimo primer Zorka Simčiša, ne? Kdo je pa kaj vedel zanj, če bi ga za odličnejši slovenski peres, ne? In tako naprej. Torej, kar se cerkve tiče, in ne ostane druga, ko da ostane zvesta temu, kar je od Slomška naprej. Lahko rečemo nekaj smislu od Trubarja naprej, ne? Ker Trubar je tudi napravil, ker je napravil predvsem iz ljubezni do vere. Ne iz nacionalnega čuta, ne iz ljubezni do vere, ampak dejansko istočasno pa je sem tudi napravil nekaj za jezik. Narod in za jezik. In torej, ne? Torej cirkev ne ostane druga, kot da ostane temu zvesta in sicer ne v neki folklorni obliki, domačijski obliki, torej, ampak tudi v tem s prisluhom za moderni čas. Da ne bojo dali katoličani vtis nekih staroselcev, ki so jo ob strani zgodovine, zdaj ne. Ne, katoličan je danes prav tako enakopraven član družbe, kot vsi drugi, vsemi pravicami in dolžnostmi. Kar se pa niče pa države, to je pa čisto drugo vprašanje, kako država gleda na nacionalno vprašanje doma in posebej v inozemstvu. Tukaj bi se dalo marsikaj kritičnega reči, nekaj sem rekel, da glede kako, da je prejšnji režim videl predvsem svojo agenturno mrežo v inozemstvu, ne svojih nacionalnih postojank. Nemam vtisa, da bi se bilo kaj bistveno spremenilo po demokratizaciji, kajti tranzicija zame je bolj lažen pojem kot ne. Mars katerega vidika je zame to preoblečen stari režim, tranzicija. Tudi tukaj v tem oziru se je situacija malček izboljšala, ampak dejansko, kot v Sloveniji, tako tudi v inozemstvu, so pravzaprav iste, sile, ki so prej regirali zadeve ostale na svojem mestu. Ne? V bistvu nekaj bistveno spremenilo. Zdaj, ampak tukaj ne bom tukaj govoril, ker je za politično držo, ne? Države, samo to lahko rečem, da človek ima občutek, da levica, slovenska levica, nima, še daleč nima tistega odnosa do verskega, nacionalnega vprašanja, kot ga imajo katoličani. To je... Pa zakaj pa vaš... priznal,
To je Vidmar sam priznal, da so katoličani bolj zvesti Slovenci kot nekatoličani. Pa zakaj? Zakaj? Ker katoličanu je važen etični svet, svet vrednote, svet tega, kar se ne otipa, ampak kar obstoja. Se pravi vrednota, kot je zvestoba, kot je resnica, kot je pravica in tako dalje. Vse te duhovne drže, ki nekje držijo po konci etiko. Etika pa je, kot veste, bistveni del krščanstva. Tudi če vprimo evangelij, vidimo, da Kristus da prvenstveno na etiko. Prej kot na znanje, da na etiko. In tudi je bolj posluha, dosti bolj posluša tiste, ki se mu etično bliži, ka ne? Tisti, ki veruje vanj. No, pa kako potem je ta etična drža potem vir navdiha tudi za ostale oblike delovanja? A mislite, virna drža? Ja, etična, virna drža. Etična drža. Ja, veste kaj, kar se tega tiče, pa tukaj pa se odpira široko vprašanje, kako je, kakšno je razmerje med etiko in med kulturo. Kaj danes, kot veste, prihaja večkrat do uporov, tako imenovanih umetnikov, češ, da se zatira njihovo ustvarjanje, če gredo preko nekaterih etičnih, normalnih norm, ki jih splošno sprejema. Kar se mene tiče sam in mojega delovanja s peresom, nisem imel tukaj velikih vprašanj. Še najmanj jih imam pa, odkar sem se upam saj odločil za Kristusa. Ne. Tukaj za meni nobenih vprašanj. Zakaj ne? Ker jaz nad umetnost postavljam nekaj drugega. Postavljam etiko. Etika je zame nad umetnostjo. Torej, umetnost ima sicer svojo suverenost, kot so človeške stvari, ka ne, ni pa absolutna tukaj vrednota zame. Ka ne. Absolutna vrednota je kakšna druga, ni umetnost. Poleg tega, da ne govorim o tem, koliko to moje trditev potrjujejo primeri neštetih umetniških zadržanj v zgodovini, ko umetniki so lahko bili tudi veliki ustvarjalci besede in slike in tako naprej. Osebno pa vse kaj drugega. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. No, vi ste tudi dober poznavalec današnjega godovnjaka, današnjega Antona Martina Slomška. Kaj vas je takrat navdihnilo, da ste napisali tako zelo izviren pa bogat življen pis tega našega prvega svetnika? A veste, kdo me je navdihnil? Navdihnil me je Baraga. Prijatelj Tone Zrnec me je povabil v Ameriko, takrat na potovanje po Baragovi deželi, kamar sem šel po majhnem oklevanju le se odločil, ker je prvič, ko sem stopil na avion, prvič, ko sem stopil na ameriška tla in tako naprej. No in sem šel tja zvezkom, z dnevnikom in si sproti zapisoval tako rekoč vsako uro, ki sem jo doživljal na svoji poti po Baragovi deželi. Potem je nastala knjiga tukaj Oblaki Mišigana in zraven tega pa sem napisal še posebej biografijo samega Barage. Seveda preskačnih ne ve kakšnih izvirnih reči, ker nisem imel tukaj na razpolago, kaj ne bi rekel toliko gradiva, ker za biografijo, biografija ni roman, ne, biografija je pač... Dokument je. Je dokument, kaj ne, kaj ne. No, ko sem končal Barago, ne da mi kdo kaj šepnu, nekje očitno sem postal pozoren na Slomška, se rekel, tukaj je Barago, ampak njegov sodobnik, se rekel, je nekdo drug, ne, ki je ravno tako velik, ki ima celo kot Slovenec nekaj kaže večjo slovensko zavest kot Baraga. Ker Baraga je bil bodisi po izvoru, bodisi po svojem kozmopolitskem
življenju, manj upet v tisti slovenski trenutek, kot je upet, recimo Slomšek ali Prešeren, ka ne. Na to Baraga, za Baraga smo mi ljubi Kranjci, ka ne. Čeprav je bil tudi Kranjcem do konca zvest, tudi praktično je bil on tudi do konca Slovenci bil, ka ne. Samo dni rabu te terminologije, ne, ki je rabu potem poznaje Slomšek. No, in ko sem nekaj postal pozoren na Slomška, me je začel pritegovat, ker sem videl v njem dve veliki torej vrednoti, ne, sem videl predvsem svetost in drugič slovenstvo. Svetost, no, ne pa svetost. Ja. Svetost, veste, to je en pojav, ki me je pa že zdavnaj izredno zanimal. V tržaški semeniški knjižnici sem imel prijatelja Italijana, ki sem ga enkrat na mesec obiskoval, mu nesel nekaj jugoslovanskih cigaret in on bi je kar sam od sebe šel v polici in povzel knjigo, ki bo zame. In tako je vedel za moj okus in tako sem po njegovi zaslugi si prebral celo vrsto življenjepisov velikih svetnikov, kot so recimo svetniki srednjega veka in posebno še moderni svetniki. Posebno, ko sem dobil v roke kakšnega francoskega klasika v biografiji, veste, ne. Tako sem si prebral recimo življenjepise recimo Frančiška Saleškega, recimo, ali Bernardko Subiru, ka ne. Veliko vrsto svetnikov sem si pravil, ker svetost me je pritezala. In sicer, se rekel, genialnost, prvotno me genialnost pritezala, se rekel, ampak lahko si velikan genialnosti, ampak velikanski egoist. Svetnik pa ni nikdar egoist. Ne, svetnik je tisti, ki daje sebe za drugega. In to me to imponiralo pri svetniku, da nisem videl v njim te poteze, te grde, za po mojem nelepe poteze, to je egoizma, iskanja samega sebe, svojega jaza, svoje slave in tako naprej. Ne. Tega pri svetniku ni. Kot tega ni tudi pri samem Slomšku, kot vidite. Ne. No, in torej svetost je eno, kar me je pritezalo pri njem. In sem bil o tem gotov, glede na sluh, ki je šel o njem, glede na to, da je cerkev se začela zanimati za njegovo beatifikacijo. In potem, poleg tega, me je še zanimala njegovo slovenstvo, seveda. Kako je mogel on v tistem obupnem času, ker je bilo vse tako nekje do konca nacionalno potlačeno, prez zavesti, naprej, tako izjemoma stopiti, ne, tako rekoč, pred tiste dijake tam v Mariborskem semenišču in jih začeti učiti slovenščino. V zavesti, da je to jezik, ki ga bojo morali poznati in tako naprej. Torej njegova odločitev za slovenstvo, ki je bila totalna, ne, zdaj ni bilo dvoma, ali bi bil Slovenec ali ne, ka ne. Kot ni bilo dvoma za Prešerna, ne. Ta dva, zato je teh dveh, bi rekel, ten dvema velja moje največje občudovanje, kar se tiče 19. stoletja. Ne. Ta absolutna zavest, no, se imamo take primere tudi v tem stoletju, ka ne, imamo primere tudi ljudi, ki svojega slovenstva ne bi prodali, recimo je bil neumenim Kotbeka, neumenim tudi Vidmarja, ka ne. Čeprav je, kot vemo, tudi je spet problem tukaj odnos marksizma do slovenstva, do slovenske preteklosti, do slovenskih tradicij, ne, in tako dalje, ka ne. No, kako so ta odnos nekako doživela pa se opisala bodi si Vidmar, bodi si Kotzebek?
Poglejte, tukaj gre za dva pojava, ki jih ne bi tudi postavil na isto raven. Ne? Zakaj ne? Ker pri Kotbeku vidim neko etično občutljivost, ki je pri Vidmarju nevidim. Kotbek je zmožen na koncu svojega življenja obžalovati neko strahoto, ki se je zgodila v slovenski zgodovini in ki bo ostala naš črn pečat do sodnega dne. Vidmar pa je v reviji Nova, v reviji Novi svet, dajo prav tisti izvrševalcem tiste strahote. Ne, tukaj vidim jaz prepad, ne? Ker manjka etika. Ne? In zato ne bi jaz postavljal teh dveh ljudi na isto raven. Priznal pa bi, Vidmarju pa tudi pravzaprav, da je bil Vidmar zaveden Slovenec. To se vidi že iz njegove knjige, Kulturni problem slovenstva, ki je išla že davno pred vojno. In tudi potem v njegovem obnašanju imam vtis, da on je bil, kar se tega tiče, zaveden Slovenec. Včasih tudi s kakšno polemično punktacijo proti Srbom, če je treba in tako naprej, kot je izjavil, če bi jaz moral prevzeti kakšen slovanski jezik, ne bi prevzel srbskega, ampak ruskega, ki je večji in tako naprej. Ne. Torej vsekakor je, bi priznal mu to, če sem mu na etičnem področju ne priznal, bi priznal mu narodno zavest. Pa to narodno zavest je on potem kot človek, ki je bil blizu partije, oziroma med komunisti, je to poudarjal ali je pa to bila neka tako sopotnica v njegovi notranjosti? Jaz tukaj bi težko odgovoril na to vprašanje, kaj ti vtis imam, da kakšnega posebnega odnosa do žrtvovanih Slovencev, do Slovencev onkraj meja, torej tisti, ki so odpisani, ki so nekje žrtvovani asimilaciji, prejšnji ali poznejši, imam tist, da v njem nisem tega jaz čutil. Do take mere, ko sem čutil pri Kotbeku. Imam tega vtisa, nisem imel pri njem. Pred tega so prihajali od njega take uradno optimistične izjave od tem, da je slovensko nacionalno vprašanje rešeno, ne, ker zgodovinsko ne more biti, ker nas je premalo za to in so preveliki pritiski na nas. Samo če poštevate, kaj gre skozi Slovenijo tujcev, potem kako se Slovenci obnašajo do tujih jezikov in tako dalje in tako dalje. Kaj pa pri Kotbeku? No, pri Kotbeku, to je druga tema, to je drug človek, drugačen človek in to je predvsem kristjan. Ne? Danes je njegovo ime nekje tabuizirano, tako na partijski strani, kakor tudi imam tis na katoliški strani iz zelo znanih razlogov, ampak nekaj mu moramo absolutno priznati, da je bil nedvomno velik Slovenec, totalen Slovenec, in drugič, da ni zatajil Kristusa, kot so ga zatajili skoraj vsi tisti, ki so veljali za njegove sopotnike v krščanskem socializmu. Mislim, da to je treba Kotbeku priznati. On Kristusa ni zatajil. Je bil kritičen do cerkve? Ne? To je drugo vprašanje. Ne? Ampak Kristusa ni zatajil. Se videl tudi iz njegovih voščilj, ki jih je pošiljal za praznike. Se videl, on je ostajal kristjan. No, da ne govorim o tem, da najdemo v njem tudi poleg vsega drugega, kakšen slavospev katoliški cerkvi, pravim katoliški cerkvi, kakšen ga ni napisal noben desničarski. Pisatelj pa mesec. Ja. To je tisti znani odlomek, ki sem jaz že večkrat tudi citiral, kako zasliši zvonenje, neko jutro zvonenje v ljubljanskih cerkva. In nekje zapiše, se mu iztrga in slavospev cerkvi, o ti cerkev, ne, večna moja cerkva in tako naprej. Ne. Torej, temu ziru je on
torej, Kotbek je neka druga figura. To je človek izredno labilne psihologije, je umetnik. Ta beseda razloži pri njem vse. Uh-huh. Kotbek ni politik, absolutno ne, je umetnik. In ta beseda razloži tudi njegove kontradikcije. Uh-huh. Medtem ko Vidmar umetnik ni. Čeprav se je pohvalil, da bi tudi on lahko znal tako pisati dnevnike kot Kotbek. Jih ne bi znal, ker njem ni bilo umetniškega. To Marša pa nimaš, ne? Prosim? To žilico imaš, pa nimaš. Umetnostno žilico imaš, pa nimaš. Tako je, ne. Vidmar je bil velik uživalec umetnosti, velik poznavalec umetnosti, velik estet, čeprav ne nezmotljiv. Ne more biti nezmotljiv človek, ki odklanja Dostojevskega. To je največji fenomen duha v danes na vzhodu. Sedanji papež ga je v zadnjem govoru je omenil, večkrat omenil Dostojevskega. To je kakšen duh je to. Yeah. A ne? No, yeah. Vidmar nekako za, Dostojevskega. Za njega ne obstaja. Ne, Vidmar ga ni cenil. Češ, da je to takole besedar, svekaš in tako naprej. Ne? Vidmar ga ni cenil. Vidmar je manjkala določena dimenzija. To se vidi. Dimenzija za nevidno. Za onstransko. Za možno. Ne, on je tako lahko to tudi potem stvaril marksizem. Ne? Pa, a je to bilo zaradi tega, ker se je čutil v nevarnosti, da bi ga sistem stisnil, ali je pa to neka mejna točka njegova? Mogoče je njegova mejna točka tudi, ker verjetno je ostal materialist. Aha. Materialist v tem smislu, da je obstojal samo to, kar je otipljivo, dosegljivo, razumljivo, z inštrumenti, s pametjo, z razumom. Ne, to je področje imanence. In imam tist, da on je bil tukaj velik pristaš imanence. Ne glede na to, če bi on bil upleten v prejšnji režim ali ne. No, kot član tega režima in veliki funkcionar, sveda je tukaj moral tudi formalno sprejeti to varianto materializma, to ubogo varianto materializma, kot je marksizem. To je uboga varianta, ki je danes vidimo vso njegovo kratkovidnost in slepoto, kar danes nobeden noče biti marksist več. Ker vidijo danes strahotne meje marksizma. Ne? No, po vaše, kako recimo taka odločitev, da je sprejel varianto tekatnega marksizma, kako to v globini pogoji recimo kulturnega delavca, pa delno tudi umetnika, kot je bil Vidmar, a je tukaj se sproži v psihi tega človeka, ki je to sprejel, neka zavorni mehanizem, da tisto, kar je v njem nekaj globljega, ne prije do izraza. Poglejte, to je vaše vprašanje, Maček, bi rekel, zapleteno za me, ampak jaz mislim, da je tukaj le, smo tukaj le tudi na področju psihologije, področju psihe, ki je sama na sebi pri vsakem človeku skrivnost. On, Vidmar, je bil pravzaprav po svoji izvoru in po svoji vzgoji je bil liberalec. Praktično človek prez nazora. Mm-hmm. Prez nazora, to, kaj ne, bi rekel. Ali je verjel v Boga, ali ne. To mi ostaja dvom, ker je en pasus v Kotbekovi tovarišiji, iz katerega izhaja, da je on imel nekakšno slutnjo neke previdnosti v zgodovini, veste. In sicer tam, kjer opisuje nekega Rusa, ali koga že, ki mu je rekel, če ti je določeno, da boš to in to napravil, boš živel. To se pravi, da on je tukaj čutil neko strategijo v stvarstvu. Tako ne bi rekel, to je bolj usoda ali fatum ali tukaj drugega? Po mojem tukaj usoda ne more biti, ker usoda, tu more biti lahko samo neka inteligenca, ka ne? Ker lahko samo lahko inteligenca dela neko strategijo.
Fatum je, sama, je prazna beseda, kaj ne? Fatum, usoda, to so prazne besede. Jasna beseda je neka strategija, če neka inteligenca. In to, kar obstaja, vse to okazuje neko velikansko inteligenco. Neko super inteligenco, če je sloh beseda primerna za to. Yeah. Verjetno tudi beseda super inteligenca ni primerna za to, kar je Bog. Veste? Yeah. Bog je nekaj, kar nas neskončno presega. Se veste, da Boga ni mogoče, definirati. Kaj ne? Ker vemo o njem, kaj vemo o njem, je zdaj se obešam samo na eno izjavo nekoga, ki je poznal Boga, Kristusa. In sicer, ker mu reče eden nekdo, ti dober učenik, povej mi to in to. In on ga ustavi pravi, kaj praviš dober učenik? En sam je dober Bog. To se pravi, iz njegovih ust vem, da je Bog dober. Ker to pa samo vprašanje. Da je neka inteligenca, je o tem ni dvoma. Kaj pa, če inteligenca ni dobra, če ni naklonjena človeku? Če dopušča vse strahote zgodovine, ker dopušča, ne? Kaj pa, če to ni? No, zdaj pa mi je Kristova beseda tukaj, ne, o kateri pa ne morem dvomiti, da Bog je dober. Z nekim slovenskim teologom imam neko korespondenco in sem mu ta postavil vprašanje tudi o Božji ljubezni, sem rekel, ki je moja velika, taka problem bi vzame, kako je res tam možno, da Bog, če je res ljubezen, more dopustiti strahote zgodovine. Od prvega uboja brata, ne, Ukrajina. Ja, do atomske vojne, do balkanske klanja in tako naprej. In tega, kar še bo, veste, ne? Kako more dopustiti? No, zame teološko, jaz sem nekje to rešil teološko, ker sem mislil, če Bog je dopustil, da je končal njegov sin, kot je končal, ne, kot je končal, torej na križu, na tistem punskem mučilu, potem lahko pusti prav 1000 atomskih vojn, ker so manj strašne kot to, da tisti, ki je eno z svojim sinom, ker Kristus pravi, eno, da je eno z očetom, da on pusti to je nekaj nepojmljivega, presega naše obzorja. Ne? No, in tukaj sem rekel, teološka so stvar mi ni več tak velikanski problem. In zato sem pa temu teologu postavil vprašanje, ali je Božja ljubezen nekako razrast naših človeških ljubezni, ki jih je cela vrsta, se veste, človeških ljubezni naših. Ali je velikanska razrast v neskončnost? Ali pa je nekaj drugega? Ker presega naše kategorije. In odgovoril mi je, po mojem, absolutno pravilno, Božja ljubezen je nekaj drugega, kar presega naše kategorije. To je točno odgovoril. Prosim? To je točno odgovoril, točno, tako je. Je točno. Ja. Ampak zame se je nekaj tukaj nekaj odprlo. To pomeni to, da tudi iz tega vidika tudi gledaš na trpljenje življenja. Jaz recimo, zdaj sem tukaj v tem stanju, kaj ne zdaj vidim, kaj ne. Vidiš na tragedije življenja, reka, ne? Da zadej je na ljubezen, ki je presegal vse to in ki bomo videli vse to osmišljeno, ljubezensko osmišljeno, šele v ono stranstvo. Tu bi jaz dodal, če smem, še en otenek, ne? Da Kristusovo trpljenje in Kristus je, ko je umiral na križu, torej to strahotno smrt sprejel, ampak v tem dogajanju umiranja, ne, je absolutno ostal zvest očetu. Ne. Ja. Se pravi, da je kategorijalna oblika življenja, kot je umiranje, ne, ja, pa kot je hudobija, da je v tej možna popolna predanost Bogu. Ne. Ja. Ne, in v tem smislu je njegova smrt pravo razvedetje Božje ljubezni. Ne. Ja. Je pa to velikanska skrivnost vse skupaj, ja ne? Sveda, sveda, absolutno. Ampak gledajte, tudi močenci, ne? Močenci so šli v smrt z veseljem, ne? Se pravi, da je ljubezen bila močnejša od sovraštva ali pa tudi od strahu, ne? Ja, ja. V tem smislu je Kristusov
odgovor na to veliko vprašanje ne, je jasen. Je pa res to, da v takih strahotah, kot so te vojne moderne, da je pa taka ljubezen tudi možna. Ne? Absolutno ne možna. Je. Ne. Tukaj, če kristjani, če Bog je ljubezen, je ljubezen v vseh časih. Tako, tako. Tudi v novi atomski vojni, če bi bila še stokrat hujša, bi ostal Bog ista ljubezen. Ne? To je tisto, ne? Da to je stvar vere, ne? In, ker Bog ni danes in jutri, Bog je enkrat, je sveste, enkraten je. Ne? In zato je dejanje kot tako, ne? Ja. Bivanje kot tako. Je treba pa reči to, da so te stvari, ki verjetno, za katere se moramo zahvaliti, Gospodu Bogu, da jih lahko razumemo. Oma, da lahko sprejemamo. Veste, ker naša pamet težko grabi v te reči. Ne? No, kako bi vi na osnovi vaše velike umetniške, pa tudi izpovedne izkušnje, nekako rekli, da so taka razmišljanja tudi sestavni del ljubezni do domovine? Ja, ljubezen do domovine je tukaj pač nekaj absolutno naravnega najprej. Kot je ljubezen do lastnih staršev, ljubezen do žene, ljubezen do otrok, ljubezen do tistega koščka zemlje, na katerem si, kjer si bil rojen, ki si ga kot otrok spoznamo po njegovih barvah in oblikah in tako naprej. Ne? Torej, ljubezen do domovine je nekaj absolutno naravnega, in se lahko torej razveljavi samo z nasiljem, bodi nasiljem režimov, torej nacionalističnih ali šovinističnih režimov, bodi z nasiljem neke atmosfere, ker se bojiš biti to, kar si. Kot je tudi danes do neke mere bilo tudi v Sloveniji, imamo več oblik takih nasilji, imamo primer demokracije v Sloveniji, popolne demokracije, ki ima parlamentarni sistem, ki ima stranke, ki ima časopise, ima svobodo govora in tiska in vendar danes te se skoraj bojiš reči, sem kristjan. Ja, kaj je to? Kaj je to? A je to demokracija? Ne, psihološko to ni demokracija. To je lahko parlamentarno demokracija, če hočete. Psihično pa ni demokracija to, ne? Ker ni svoboda. Bivansko tudi ne, bivansko. Kako da? Bivansko tudi demokracija. Ja, ne, razumete, ka ne, medtem, reči kristjan, to je bila biti normalno, ne, normalno je reči, ka ne. Dejansko pa vidiš, koliko primerov enega prikrivanja, zakrivanja in tako naprej, ka ne. Ja. Ne. No, zdaj še zadnje vprašanje. A ste vi glede na prihodnost slovenskega ljudstva pa slovenskega domoljublja velik optimist? Kako bi rekel? Jaz upam, da Slovenci bomo le dočakali kot narod sodni dan. Koliko pa nas bo dočakalo, to pa sem že v dvomu. To sem pa v dvomu. Glede na erozijo na naših mejah, ki traja naprej, od Porabija do Trnavškega zaliva. In glede na erozijo v dušah ljudi, ker ni domoljubja tukajle. Jaz vidim, da je zelo malo narodne zavesti. Jaz sem prav te dni napisal na svojo misel, ki jo piše en moj junak, pravi, nismo narod, narod šele moramo postati. Potuje končala. Dobro. Hvala lepa. Prosim, prosim.